Krka še naprej ostaja na košarkarskem prestolu. Tudi v Novem mestu zaplesali četvorko. Novolesova dražba neuspešna. Lepo pozdravljeni. Košarkari Krke so državni prvaki in to tretjič zapored. Sinočim je namreč v ljubljanskih Stožicah še tretjič zapored v zadnjih treh tekmah uspelo premagati Union Olimpijo, tokrat 67-55. Tako so se s skupnim izidom 3-1 v zmagah veselili 5. naslova državnih prvakov v zgodovini kluba. Po izenačenem prvem polčasu so krkaši v drugem delu igre prikazali več borbenosti, želje in znanja in zasluženo ugnali svojega večnega rivala. Za nami je ena težka sezona, turbulentna sezona. Vesel sem veliko menja od trenerja do igralcev. Na koncu se je trener Sašo nas je skup sestavil. Sem naredil, da smo eno homogeno, odlično ekipo. In mislim, da smo danes zasluženo zmagali. Vsako finale je neko posebno doživetje. To se, ne vem, težko bi to opisal, ne, to je treba doživeti. In vsaki znova je adrenalin, nervoza, tako da jaz osebno sem jih že 6 v slovenski ligi osvojil, ne. In vsaki znova je nepopisno doživeti. Vseeno je, kje zmagamo, zmeri je zmaga lepa, po tako naporni sezoni. Občutek fantastičen, še posebej, če tuk ljudi navija za nas in zahvalo bi se jim ob tem priložnosti za podporo čez celo sezono. Najboljši strelec v Krkinem dresu je bil Izraelec Afik Nisin z 18 točkami, isti igralec pa je bil razglašen tudi za najkoristnejšega igralca finala. Danes smo pristopili k tekmi kot zadnja tri srečanja, prišli smo se boriti. Borili smo se, zmagali in res sem vesel za te navijače, ki so prišli iz Novega mesta. Zahvalil bi se ekipi, ker so me pripeljali sem in zmaga v tem prvenstvu je zame nekaj neverjetnega. Presrečen sem. Vesel sem predvsem. Zaradi tega, da so fanti zdržali to naporno sezono in pogledajte, v tej sezoni nismo niti enkrat zgubili v Stožicah. To je že tretji zaporedni naslov državnih prvakov, v finalu pa so vedno porazili ravno ljubljansko Union Olimpijo. Dolenjske košarkarske junake je danes sprejel novomeški župan in jim čestital za osvojeni naslov. Po razburljivi zmagi in kratki noči so krkaši tako že romali v mestno hišo. Zdaj to že kaže v bistvu, da smo v zadnjih časih najmočnejša ekipa v Sloveniji, na kar sem je zelo ponosen in upam, da bo šlo tako tudi naprej. Še zmer ne morem verjeti, da smo osvojili tretjič zapored, v bistvu zame drugič, kaj ne rečem, lepe zadnje tri sezone nasploh v novomeškem klubu Krka. Košarkarski klub Krka je po številu lovorik sicer drugo najuspešnejše slovensko košarkarsko moštvo, takoj za letošnjimi poraženci v finalu. Ja, jaz mislim, da osvojitev državnega prvaka v nekem klubu, da je to izjemen dosežek in Novo mesto promovirajo tako v naši državi, kot tudi v tujini. Rabimo zmagovalce, rabimo junake, ki nam pokažejo, da se z dobrim delom, z visoko postavljenimi cilji da ogromno doseči. In kjer je volja, je tudi pot, to so naši igralci pokazali včeraj. Uradni sprejem za navijače pa bo jutri ob 17. uri pred športno dvorano Marof. Zadnji majski petek je tradicionalno rezerviran za maturantsko četvorko. Tradicija, ki je korenine pognala prav v dolenjski prestolnici, je tudi tokrat združila zajetno število plesalcev na novomeških Novem in Glavnem trgu. Približno 1000 jih je danes odplesalo osrednji ples. Pa to je bilo čisto easy, no, ne vem. Konec leta, kako gledaš, recimo, še matura prebate? Še matura, pa žuren je 3 mesece. Ja, bueno. Ja, super. Res, ful so dobro, blej. Tudi bi še enkrat, ja. Najbolj, da kar zostanemo do še enkrat. Lahke so, super so, ful je dober plec, ful je dobra muska, vse je super. Pa niso tako.
Niso težke, niso težki plesi. Kaj pa kakšni drugi plesi, bo kaj problemov? Mi znamo vse in smo se vse naučili in super. Prireditelja novomeške četvorke sta Plesni center Dolenjske in Plesni studio Novo mesto. Ples v bistvu se družijo s plesom, da, in pa z glasbo, tako da veliko, ko jih pride pa na tečaj, ne, ugotovi, da je tu le res ena lepa stvar, ne. Tako da jaz mislim, da predvsem na vajah so uživali, tako da je bilo prav fajno. Se mi zdi, da vsako leto boljš, sploh Dolenjska regija, ker pač ne učimo samo družabne plese, ampak tudi moderne tekmovalne plese, smo letos vrhunske rezultate požel v Sloveniji, tako da odlično, Dolenjci so zakon. Med drugim pa so mladi zaplesali tudi Dunajski valček, Ča-ča, Tango in Džajf. V Straškem Novolesu, ki je maja lani končal v stečajnem postopku, je bila za danes na predlog največjih upnikov razpisana dražba premoženja dveh podjetij v stečaju. Novolesa delniške družbe in njegove hčerinske družbe invalidskega podjetja Primara. Dražba, na kateri so prodajali premoženje vredno približno 15 milijonov evrov, je bila neuspešna. Izklicna cena je bila očitno previsoka, saj zanimanja za nepremičnine in opremo podjetij ni bilo. Prodali so zgolj manjša počitniška apartmaja na Pagu ter sliko. Niti nova cena, niti datum dražbe še nista znana. Ne, ker to je pač treba dogovoriti soglasju z upnikom, ali je to 20-30%, kakor bojo soglašali, da se bo znižala cena. Prav tako pa datum je treba skupno dogovoriti. Mislim pa, da se vse zavrti cel ta postopek, da bo definitivno mesec do dva minil. Ne. Kruhar Puceva meni, da bi morali ceno znižati za polovico, da bi lahko pritegnili kupca. Novo leso kompleksi sicer v precej slabem stanju. To vsi vemo, tako upniki kot jaz, kot stečajna, da nam je vsem interes, da bi nekje do novega leta se ta objekt prodal, ker ga bo treba tudi zdržovati, nekje posanirati, ker če ne bo dejansko, ker bo zima, ko bo začel kaj zamakati, se bo lahko začne delati škoda. Ker je novo lesovih terjatov več, kot so ocenjene njegove nepremičnine, bo šel izkupiček od morebitne prodaje ločitvenim upnikom s prodajo drugega novolesovega premoženja in unovčenjem njegovih prednostnih terjatov, pa naj bi poplačali še delavce, je dodala Kruhar Puceva. Med upniki je tudi oželov še iz Bošeče vasi, ki je dopoldne čakal na izid dražbe, saj kot pravi, mu Novoles dolguje 110 tisoč evrov. Nismo mogli nikak priti do denarja, niti s kompenzacijem, ne. Obljube so bile, še bivše vodstvo je obljubljalo in kredite in kaj vse, da bo izrihtali. Žal, tak je. Kaj to pomeni oziroma je pomenilo za vaše podjetje? Ja, lejte. Guncamo se. Vse ne vem, če bom preživel. No. Upam, da bo vse lih nekaj. Glede na to, da bo na drugi dražbi cena lahko za pol nižja, bom najverjetneje dobil nazaj zgolj DDV, je pesimističen Lovše. V okviru občinskega praznika občine Ivančna Gorica so danes namenu predali javno otroško igrišče pri podružnični osnovni šoli v Višnji Gori. S tem so v kraju do svojega igrišča prišli tudi najmlajši. To igrišče za kraj pomeni je v glavnem izrednega pomena glede na nataliteto v Višnji Gori, ki število rojstev strahovito narašča. Jaz mislim, smo to resnično rabili več kot več. Otroško igrišče je na 480 kvadratnih metrih zraslo v enem mesecu. To je bila kar dolgoletna želja vseh nas, da tako igrišče v Višnji Gori se naredi. No in moram reči, da sem zelo vesel, da smo, da je od ideje do realizacije poteklo zelo malo časa. Na igrišču so namestili več kot 10 igral za malčke, za starše in ostale spremljevalce otrok pa so poskrbeli s klopmi za počitek. Jaz upam, da bo tole novo otroško igrišče in pa se tale nova pridobitev razsvetljava starega igrišča ob šoli pomenila eno novo središče, kjer se bodo ljudje zbirali in da pravzaprav bo tukaj prišel še kdo, ne samo tisti, ki se ukvarjajo športom, ampak tudi mladi starši, dedki, babice in da bodo kakšno pametno pogruntali. Naložba je stala približno 45 tisoč evrov. Glede na vrednost, ki jo prinaša Višnjanom, pa naj bi se hitro povrnila, je prepričan župan. V novomeškem farmacevtu so danes podelili Krkina priznanja. Prejeli so jih sodelavci za 40 in 35 letno delo v podjetju, prav tako naj sodelavci in naj vodje v skupini Krka, podelili pa so jih tudi tistim, ki so podali koristne predloge in izboljšave.
Letos svoj delovni jubilej v farmacevtu praznuje 401 sodelovka oziroma sodelovec, 16 med njimi že 40 let. Za mene pravzaprav pomeni, da sem na koncu kariere in sem vesel, da sem bil vseh 40 let v Krki. Jaz sem rojen v vasi Krka, na izviru Krke. Med 126 predlaganimi nagrajenci pa so izbrali 10 najsodelavcev in 5 najvodij na nivoju skupine Krka. Sem vodja službe za registracijo izdelkov. V službi je zaposlenih 75 sodelavcev, s tem, da v bistvu zajemamo tudi organizacijske enote oziroma naše v tujini. Sodelavci se družimo tako v službi in pa tudi dostkrat tudi po službi, ne, kar je nek dokaz, da radi sodelujemo in radi delamo, ne, kar tudi pripomore k dobrim rezultatom. Podelili so tudi priznanja za koristne predloge in izboljšave, med jubilanti pa je letos tudi predsednik uprave in generalni direktor. Jaz imam 30-letnico v tem letu, prišel sem v Krko 12. julija 1982. Takrat so bila zanimiva leta, leta varčevanja, šparanja. Tudi takrat so nam govorili, da je potrebno zdržati, ker bo jutri in pa pojutrišnjem boljše. Poleg prvega moža Krke je v njej 30 let zaposlenih še 98 sodelavcev, 76 pa jih je njej zvesti že 35 let. Člani Krkinega Trinkluba pa so se spet podali na kolesa, in sicer na tradicionalno rekreativno kolesarsko akcijo, ki poteka po Dolenjski prestolnici in njeni okolici. Proga je dolga približno 16 kilometrov. Poskušamo čim več ljudi spraviti na plano, ven, na kolo, na tek. Ta kolesarska akcija se mi zdi, da je res ena taka prava družinsko-rekreativna prireditev. In neugodnim vremenskim razmeram navkljub se je na štartu zbralo natanko 100 kolesarjev. To število pa je iskreno razveselilo tudi prireditelje kolesarske akcije. Novomeščana Marjana Moškona zanima veliko stvari, med drugim tudi zgodovinsko poreklo Slovencev. Več kot 40 letja je proučeval, zbiral gradiva, zapisoval opažanja, zdaj pa jih je zbral v ilustrirano knjižico z naslovom Sklaveni, Sloveni, Slovenci. V njej si avtor postavlja dve ključni vprašanji. Kdo smo Slovenci in kdo so in odkot naši sosedje? Slovenci smo od nekdaj tukaj. Ne mislim od 4 milijone let prej, ampak vsaj enih par tisoč let pa prav zanesljivo. Srbi in Hrvati pa so, kot nadaljuje Moškon, po poreklu Sarmati, ki so v 6. in 7. stoletju prestopili Donavo. In se pomešali med tukajšnje Slovene, kar smo mi takrat bili. In se z njimi, bi rekel, spojili v neko novo ljudstvo, ki mu rečemo danes Jugoslovani. Moškon, sicer tudi ustanovitelj naše televizijske hiše, pravi, da smo si zgodovinsko bližje Slovaki, saj je pred prihodom Mađarov od približno današnje Slovenije do današnje Slovaške obstajalo ljudstvo Sloveni. Na to pa smo mi postali del južnih, Slovaki pa zahodnih Slovanov. Čeprav ime Slovani sploh ni ta pravo. Ne? Ime Slovani je izmišljotina čeških, bi rekel, avtorjev. Torej, jaz zagovarjam tezo, da bi morali besedo Slovani sploh opustiti, ker jo razumejo samo štirje narodi. To se pravi Slovenci, Slovaki, Čehi pa Poljaki. Vsi drugi govorijo o Slovenih. Avtor si želi polemične razprave, vendar do zdaj na njegove objave ni bilo nobenega odziva, kar po njegovem mnenju pomeni, da ni proti argumentov na njegove trditve. Če se morda občasno podate na sprehod v naravo in na to mora biti kakšen dragocen, lep trenutek časa ali motiv ujamete tudi skozi objektiv, je ena od priložnosti, da svoje fotografske veščine pokažete na natečaju, ki ga je v okviru praznovanja občinskega praznika Knoblaharjevo 2012 objavila občina Škocjan. Potem, ko so ljubiteljski fotografi lani ovekovečili podobe vasi, fotografije sedaj krasijo občinske prostore, pa tokratni natečaj poteka na temo voda, lepota narave, dobrina sveta. V lanskem letu je bilo pač veliko podarka o vodi, o problemu, ki se pojavi pač sušo, in smo želeli pač tudi morda tudi na ta način tako občane kot ostalo širšo javnost spodbuditi, da je voda res ena dobrina. Ljubiteljski ali profesionalni fotografi morajo največ 5 fotografij, tako ali drugače povezanih z vodo, posredovati do konca maja. Najboljše fotografije po mnenju tričlanske komisije pa bodo v okviru praznovanja občinskega praznika tudi nagradili.
Pred nami je konec tedna, ko se bo gotovo našla kakšna priložnost za krajši ali daljši sprehod in morda vam uspe ob tem narediti tudi kakšno dobro fotografijo. Morda pa bo nagrada prav vaša. Hvala za pozornost in nasvidenje.